Pegazov dom je dom starejših, ki je svoje vrata odprl v začetku leta 2006. Nahaja se ob stopu v Rogaško Slatino, nedaleč od samega mestnega jedra. Zaposleni v domu si vsakodnevno prizadevamo za prijetno počutje in zadovoljstvo naših stanovalcev. Vrednote, ki jih pri delu upoštevamo, so toplina, prijaznost, spoštovanje, odgovornost in strokovna oskrba. Pri delu upoštevamo osebni pristop, izhajamo iz stanovalčeve biografije, tkemo prijateljske vezi, saj so nam najbolj pomembni naši medsebojni odnosi. Ti so topli, razumevajoči, takšni, ob katerih se stanovalci počutijo sprejete, varne in v katerih ohranjajo svoje dostojanstvo. Dom je grajen po konceptu gospodinjskih skupin. Gospodinja je tista, ki najbolj pozna stanovalce v svoji skupini, njihove navade, sposobnosti, želje ter tako lažje poskrbi za njihove individualne potrebe glede na trenutno počutje. Stanovalcem v čim večji meri omogočamo, da delajo, kar jim je ljubo, s čimer so se ukvarjali pred prihodom v dom. Da pa so dnevi bolj izpopolnjeni, se vključujejo tudi v nove dejavnosti, ki so prilagojene njihovim željam in zmožnostim. Druženja s svojci so sestavna in dobrodošla dopolnitev v kakovosti bivanja v domu. Dvakrat letno se srečamo na klubih svojcev, na katerih se spoznavamo, izmenjujemo izkušnje, uživamo v športnih in kulinaričnih doživetjih, vedno pa smo veseli njihovih obiskov in sodelovanja. Zavedamo se, kako pomembno je gibanje, da čim dlje ohranjamo samostojnost in s tem kakovost življenja. Stanovalci se lahko sprehajajo in posedajo po promenadi do cvetočega in urejenega zdraviliškega parka. To omogočamo tudi vsem tistim, ki sami ne zmorejo več samostojne poti. Pri tem nam velikokrat priskočijo na pomoč prostovoljci iz lokalnega okolja. Zaposleni smo zelo povezani stanovalci, zato radi skupaj praznujemo in se poveselimo. Dogodke in dejavnosti iz lokalnega okolja organiziramo v domu, tako stanovalci niso prikrajšani, ampak so še naprej vključeni v vsakdanji utrip življenja. Pevski, glasbeni in drugi izvajalci z veseljem prihajajo v Pegazov dom. S pesmijo in glasbo stanovalce popeljajo v čas njihove mladosti, jim obodijo lepe spomine ter pomagajo soustvarjati lepše življenje v domu. Pegazov dom v Rogaški Slatini je dom, ki letom dodaja življenje. Naj bo starost enakovreden del življenja kateremukoli drugemu obdobju. Tudi starost je lahko lepa in bogata, še posebej, če smo obkroženi z ljudmi, ki nas sprejemajo in imajo radi.